Antenin zajtrk prvakov. V studiu imamo Roka Marguča, bronastega svetovnega prvenstva v Kračbergu. Še enkrat čestitke. Give me five. Rok, zdaj si, lej. Zdaj si pa v brez besedje. Zdaj sem pa pod lajčavom, to je nora. Ob sedmi zjutri. Ne, ja, ponovljivo, ne. Mi imamo lajčo tukaj noter in imamo dejansko diskoteko. Lej, danes je prosto stop. Okay, a bo šlo v rok? Dajmo poskusiti. Prvi no, med bo tole, da vidimo, če bo zadev. Če se od mize, dobim dve točke. Kakor hočeš, dobiš na Martinelo lahko sam noter spravo lukno. Evo. Ni rok je falil. Pridi do mikrofona. No. Diana, ker ti mu postavil to vprašanje, ker jaz podlago sem že naštimo. Le, čak, rok takale podlaga, le. Rok. Kdaj in kje si izgubil nedolžnost? Oj, oj, v posli, ne? Posli pa star, to me pa zelo preveč vprašaš. A tok dolg je že od tega, kaj? A tok dolg je že. Ja, ja. To ni odgovor. Ej, zihr je več kot... Jaz, no, vem, da sem imel že izpit za skutera, evo, to vem. No, to je bil zelo pomembna informacija, kar se tega da tiče. Da je žensko domov spravo. Ampak da sem jaz šel k tej, a veš. To so zdaj najbolj intimne informacije okay. O Roku Marguču. Rok, žal še en poskumaš, veš? Ja. Sva rekla, še enega moraš narediti. Enkrat boš še metal, kar pa je če metal. No, še enega. Ker imamo še eno tako vprašanje, ker vem, da boš falil. Še enkrat mečemo. Aha! Oh! Rok je zadel. Lukno. Čaki, zdaj imaš to lažje vprašanje. Lažje, ni intimne. Ne. Ne. S čim se najraje sproščaš? Pa ni intimne. Aj, lahko je intimno. Ne vem. Zdaj najraje grem v bistvu v naravo s pesem na sprehod, evo to mi je taka ful sprostitev. Ok, dajmo mu še hitro enkrat jogico završiti, no? Diana bi rada še ja, eno vprašanje. Ja, sem ti, dej, enkrat še. Petja, Rok, pa porosim, če fališ. Nečemo v tretje, ping-pong žogica je v košu, ne. Ok, pol ti damo pa še eno vprašanje, tako neintimno. Kakšno obletnico si obeleževal včeraj? Svojo. Svojo? Ja. Svojo, včeraj smo bili. Včeraj smo bili 27. Ja, januarja. Ja, se to prvak sem bil po moje. Bravo! Antenin zajtrk prvakov.